današnji oddaji bomo govorili o šavrinkah, močnih istrskih ženskah, ki so bile preprodajalke, potovke in dnevne delovne migrantke, da so lahko pomagale družini in se na svoj način borile za preživetje. Kot v svojih delih pišeta Nataša Rogelja in Špela Ledinek, je šavrinka postala simbol istrske žene. Potovke so bile pravzaprav vse, ne? Dejansko vse so bile Istranke in potovke, niso bile pa vse šavrinke. Ne? Potovke so bile vse tiste ženske, ki so, pa če izhajamo iz besede, so potovale, so hodile, so prodajale, preprodajale in v bistvu so potovale med vaškim svetom, ne? Se pravi med vasmi in pa med obalnimi mesti in so prodajale več ali manj sadje, sezonsko sadje, zelenjavo, tistega, kar so pač imele največ na vrtovih. Prodajale so pa tudi druge stvari, ne? Recimo tudi prehranske izdelke kot pršut, šnops in seveda jajčarice oziroma šavrinke, potem jajca in podobno. Tina Novak Pucer je muzejska svetnica in etnologinja ter hkrati avtorica razstave o nevednih ženskah Istre, Istrankah, potovkah in šavrinkah. Bila je tudi gostja v naši oddaji In Vivo Veritas, kjer je predstavila šavrinke in omenjeno razstavo. Kot razloži muzejska svetnica, je ob koncu 19. stoletja zaledje slovenske Istre postajalo vse bolj obubožano in se težko spopadalo z revščino. Zaledna Istra je bila precej nerazvita dejansko, ne v gospodarskem pomenu besede. Prebivalci so se preživljali v glavnem s kmetijstvom, ki pa ni zadoščalo za preživetje in pa predvsem tudi za plačevanje davkov. Zato so pač ženske s vsemi temi pridobitnimi dejavnostmi dejansko pomagale svojim družinam, ne, da so prinesle, v bistvu so bile neke vrste prinašalke denarja dejansko tudi, ne, v dom. In v bistvu to je bil razlog, zakaj so dejansko prodajali vse tiste dobrine, ki so bile kvalitetnejše, boljše, kot omenjen pršut, ne, in pa šnops in podobno. V bistvu izključno s tem namenom, da so pridobili sredstva za plačevanje davkov in predvsem za preživetje družin. Ob koncu 19. stoletja in začetek 20. so bile ženske tretirane predvsem kot delovna in reproduktivna sila. Imele so nizek družbeni status. Kmetijstvo je v 20. letih 20. stoletja doživljalo veliko krizo. Kot piše Salvator Žitku v zbirki Šavrinka, so davki od leta 1926 narasli za 100% in mali kmetje so bili obremenjeni z dolgovi. Zato so si pomagali na različne načine. Kot v zbirki Šavrinka piše Špela Ledinek Lozej, so bila pogosto prav ženska prizadevanja po pridobitvi sekundarnega dohodka ključnega pomena, da so družine preživele. Druga svetovna vojna je že prekinila do ene mere to dejavnost, ne. Čeprav po drugi strani je mnogim to postal način življenja. Tako da so tudi še po drugi svetovni vojni hodile ženske v obalna mesta in predvsem v Trst in prodajale ali preprodajale razne pridelke, ne. Vse do tistih 60., 70. let tudi, ne. Zdaj, če govorimo recimo o pericah, ki so recimo hodile v Trst enkrat tedensko pobirati to umazano perilo in ga prinašale domov, kjer so ga pač namočile, skuhale, oprale, posušile in nesle nazaj v meščansko družino, ne. Se je to končalo prav v tistih 60., 70. letih, ko so predvsem Trst recimo je že imel čistilnice in pa pralnice. Pralni stroji so bili že več ali manj tudi doma, tako da takrat so potem perice pravzaprav izginile, ne. Preprodaja kmetijskih in trgovskih izdelkov med istrskimi vasmi in obalnimi mesti je bila dejavnost, ki ljudem nudila preživetje. Šavrinska dejavnost je zaobjemala nabiranje, kupovanje ali menjavanje jajc in drugih pridelkov, špargljev, piščancev, kokoši, slanine v istrskem zaledju ter tovorjenje in prodajo le-teh v Trstu ali drugih obalnih mestih. Na koncu pa še nakup in transport dobrin za njihove stranke nazaj v zaledje. V zbirki Šavrinka piše Špela Ledinek Lozej.
Tako kot ste rekli, ne? Peš ali z oslom, če je imela katera osla. Uporabljale so tudi parnike, ne? Se pravi po morju tudi in pa kasneje z vlakom. Večinoma so pa pešačile, ne? Sploh jajčarice, recimo, ki so se tudi odpravile enkrat tedensko na to svojo krožno pot, ne? Se pravi, so šle od doma in potem so se spustile v današnjo hrvaško Istro, ne? V srednjo Istro do Motovuna, ali še nižje dol Pazin, tudi do Limskega kanala so šle, pač imele so ustaljene hiše in družine, kjer so pač pobirale oziroma kupovale jajca, na kar so se vrnile domov in drugi dan zgodaj zjutraj šle naprej do Trsta. Se pravi, to je bilo tudi za ženske predvsem zelo naporno, ne? Bodisi peš ali pač na osličkih, ampak je potovanje trajalo, v bistvu so v enem tednu zaokrožile to svojo pot, ne. Šavrinke so bile izredno močne in spretne ženske, predvsem pa je bila zelo močna njihova volja, da so sploh lahko prenesle vse te napore, tako fizične kot tudi psihične. Ko so prenašale tovor na glavi v košarah oziroma tako imenovanih plenjerjih, so imele na glavi svitke, nekakšno oblazinjeno blago. Prenos je potekal, kot rečeno, bodisi na oslih, se pravi, takrat so uporabljale razne bisage, ne? Sicer pa na glavah so nosile košare, tako imenovane plenjerje oziroma jerbase, pletene košare, v katere so naložile tudi do 300 jajc. Medtem ko v bisage, s katerimi so otovorile osle, je bilo naloženih v bisagah tudi do 1000 jajc, ne. Za preprodajo izdelkov so v času med svetovnima vojnama istrske trgovke potrebovale obrtno dovoljenje, imenovano licenca ali patent. Druga svetovna vojna je precej zaustavila dejavnosti prodaje šavrink in potovk, jajčarstvo je zamiralo. Začelo se je razvijati tihotapstvo in tihotapile so tudi šavrinke, še sploh jajčarice. Kot razlaga Terčonova v zbirki Šavrinka, so s tem v bistvu poskušale ohraniti in nadaljevati s predvojno tradicijo, ki je kar naenkrat postala ilegalna. Trgovanje je potekalo kot legalna trgovina, ne? In zlasti Italija je potem uvedla te dovolilnice ali licence, katere so morale kupiti, plačati torej, da so lahko to preprodajale. Potekala je tudi ilegalna trgovina, ne sicer z jajci, ampak recimo s tobakom, šnopsom, tudi meso navsezadnje je potekalo ilegalno, medtem ko legalna trgovina je potekala s preprodajo zelenjava, sadja, vseh teh dobrin, jajc in podobno, no. Pa recimo krušarice, ne, ki jih še nisva omenili do zdaj, ne, so morale tudi imeti te dovolilnice za prodajo kruha v mestu, ne, ki so ga pač prodajale tako na trgih, kot so oskrbovale so tudi razne gostilne, gostišča in pa seveda družine, ne. Vedeti moramo, da živimo dejansko na meji, ne, in da je ta črni trg vedno nekako potekal v vseh, že v preteklosti navsezadnje, ne, se je iz Istre tovorilo sol, vino in podobno, oljčno olje, ne, in je ta ilegalna trgovina nekako vedno potekala. Tihotaplje pa so recimo tobak na tak način, ne, da so v spodnjice skrile tudi tobak in podobno, to pa ja. Šavrinke so svoje izdelke prodajale tako v Trstu kot tudi drugih obalnih mestih, velikokrat pa so namesto z denarjem trgovale v obliki blagovne menjave. V bistvu je potekala neke vrste blagovna menjava, dajva reči, ne. Recimo konkretno jajčarice, ki so pobirale jajca po hrvaški Istri, so jih sicer plačevale lahko z denarjem, največkrat so pa plačevale z blagom, ki so ga družinam prinesle iz Trsta, ne. To so bila, recimo je bilo blago, platno, sukanec, gumbi, lahko tudi kakšna posoda ali pa oblačila, riž, pašta, sladkor, kava, tako da v bistvu je neke vrste blagovna izmenjava potekala. Avtohtonim prebivalcem ruralnih zalednih gričevij slovenske Istre je bilo poimenovanje šavrini znano, vendar se z njim niso istovetili, niso ga uporabljali, a niti odklanjali.
Kar pomnijo, so jih za šaurine imenovali prebivalci hrvaškega dela Istre onstran Dragonje. Mogoče ga je prav zaradi zmedenosti okrog tega poimenovanja nadomestilo in se uveljavilo ime Istran, v narečju Istrijan. V zbirki Šaurinka piše Salvator Žitko. Kar se tiče šaurink, moramo povedati to, da jajčaric, da so jih kot šaurinke poimenovali v bistvu hrvaški prebivalci, prebivalci hrvaške Istre, ker so bile to ženske, ki so po njihovo pač prihajale od tam gor iz Šaurinije, in so jih pač po tej geografski enoti poimenovali in se je potem nekako to, bom rekla, vsaj v zadnjem času se kot šaurinke dobesedno enači že vse Istranke, kar pač ni res. To so bile izključno jajčarice, ki so hodile pobirati jajca v hrvaško Istro in so jih pač prodajale v obalnih mestih. Muzejska svetnica in etnologinja Novak Pucer pravi, da je bilo za poimenovanje Istranku šaurinke ključna njihova dejavnost in ne govorno narečje. To je tako malo delikatna tema. Zdaj, šaurinke naj bi bile tiste ženske, ki so prihajale iz območja med reko Dragonjo in Rižano. Narečja že na tem območju so različna. V Krkavčah ali pa v Novi vasi govorijo drugače, kot govorijo, bom rekla, spodaj v Svetem Antonu ali kaj podobnega. Tako da to ni bil kriterij to, da bi se po narečju pravzaprav opredeljevalo neke Istranke za šaurinke. Ampak je v bistvu to geografsko območje, dajmo reči, ki v bistvu opredeljuje. In predvsem dejavnost, poklicna dejavnost, preprodaja jajc je bila ključnega pomena. V Trstu, ki je predstavljal zelo velik trg, so šaurinke svoje izdelke prodajale na različnih tržnicah. Na trg Ponterosov so v glavnem hodile in pa na trg Garibaldi, recimo, to sta bila dva ključna trga. In potem še nekaj manjših. Kaj pa so tiste značilnosti, po katerih prepoznamo šaurinke oziroma potovke? In sicer je to plenjer, za nošnjo, za transport blaga, potem je tukaj ena oslovska bašta, ki se je dalo na hrbet osla, na katerega se potem tako usedla lahko, v tem pač primeru ženska, in naložila tudi vse bisage. Potem je vrč za mleko, mlekarice, ženska ljudska noša iz začetka 20. stoletja, ženska vsakdanja noša, se pravi to, kar so imeli kmetice v glavnem oblečeno, in razstavljeno je eno oblačilo, že industrijski izdelek iz leta 1945, v bistvu meščansko oblačilo, mestno oblačilo, bom rekla, ne meščansko, ki so ga, se pravi, to je že tisti prehod, ko so opuščale pravzaprav vsakdanjo žensko nošo, predvsem ljudska je že bila opuščena, in so že oblačile tudi ženske s podeželja, ko so šle v mesto, so oblekle mestno obleko. V 19. stoletju in na prehodu v 20. stoletje je bilo to pravzaprav vsakdanje oblačilo, potem se ga je začelo opuščati. Danes ta značilna oblačila nosijo predvsem v kulturnih društvih ali folklori, kjer obujajo to kulturno dediščino. Če govorimo o ljudski noši iz preteklosti, je imela več elementov, in sicer je bila spodnja srajca na klin, potem je bil spodnji kamižot. Kaj pa pomeni na klin? Da je imela tako vratni izrez na klin, na V, deva reči tako. Potem je spodnji in zgornji kamižot, predpasnik in pa ramenska peča v glavnem, taka ruta, in pa naglavna. Rokavci kvačkani in pa nogavice in seveda čevlji oziroma neke vrste opanke lahko. Medtem ko kmečko vsakdanje oblačilo, potem je pač neka taka obleka širša, predpasnik obvezno, lahko grinjalo za čez ramena v zimskem času. V naš studio smo povabili tudi nekdanjo šaurinko, potovko in Istranko Marijo Panger, Bržanko iz Svetega Petra na Dragonjo, da bi se z nami spominjala svoje mladosti, svojih potovanj in delila utrinke iz življenja čisto prave šaurinke. Jaz prihajam iz Svetega Petra na Dragonjo. In tam sem hodila z mojo mamo, ki sem imela 7 let, še v
je bila še Italija, v Sulne, na prvo delo so bile to, ta fadiga moja. Sem šla v Sulne s mojo mamo po noče, ki se je nosilo, vzeti su in se je nosilo ven in potem sem nesla v eno hišo, ki je plačal jo in po njo je prodal. Tu smo hodili po noči iskat. Z mamo sta sol tihotapili po noči, ker je šlo za kontrabando, kot se v narečju izrazi Marija, in kar v slovenščini pomeni tihotapstvo. Kot žganje in te stvari, ne, se ni smelo prodajati na odprto in tako, ne. In sem hodila tu iskat po noči s mojo mamo. In sem prinesla 17 kilo soli na glave, se solim ven. Vedem dol Dragonju, vedel špice, ki zdaj jim je za zaplaviti in to. V Dondi gor sem prinesla 17 kilo soli na glave. In mi je zvagal mene, sem imela 14 kilo. Jaz sem imela 14 kilo, soli pa sem prinesla 17. Ko je dopolnila 12 let, je začela z mamo hoditi v hrvaško Istro, v Brtoniglo, kjer sta prodajali domačo zelenjavo. In potem sem začela v takrat z mojo mamo po Istre, smo hodili po Istre. Ma smo imeli mi našo bledvo, eno zelenjavo in smo nosili dol in smo menjavali kilo bledve za en kilo moke bele. Ne? Smo nabrali, en dan pobirali, drugi dan napravili, no pa nesla prodaje, tako je bilo, ne. V hrvaški Istri sta nabavili moko in jo drugi dan skrito v vozu tihotapile v Piran. Spominja se, da sta jo zamenjali za tešare oziroma neke vrste bone, saj so veliko poslovale tudi z blagovno menjavo. Ne za denar, za menjavo za moko. Ne? In smo prinesli, dajmo okrog 50 kilo moka, tako. In pa mi stric je naredil drva, je sekal polene, ne, in vzdel lepo in je stavil zdolene od uza, ki se držijo kule, je dal to moko in zgoraj je zložil ta drva. In smo pa jale drugi dan v Piran. Skrili, ki moka je bila enka kontrabando delati to, ne. In smo dali ene trgovci in ta trgovc je dal tešare. Tešare, veš, so bile ene bone in so imeli ene kvadratje. In trko kvadratjo za en kilo moke, je strigo, trko kvadratjo tega, ne. In ko so vzeli cukor, on je računal, koliko je vreden ta bono in trko ti jih je strigo, da ti da on špežo ven s tem. Ni kot danes, ki greš, plačaš in greš tja, ne. Tam je bilo treba vse jemati tu s temi tešarami. Mi smo prinesli te tešare in ta trgovec ni je dal trko moke, ne. In on to moko je vdržal in oni, ki so zdali, ki so bile bogate v Piranu, so mi dali njemi tešare, on je vzel, je dal meni moko črno, mi smo dali njemi belo za zamenjavo. In vedno nikdar šolde, tako da je bilo zamenjavo, ne. Kot pravi Marija, je bilo kruha zmeraj dovolj za 9-člansko družino, ki je štela 2 strica, ki sta bila doma zaradi bolezni, nono in nonota, mamo in 4 otroke. Kar so prislužili s trgovanjem, s tem so živeli. Tu v eni hiši. In kar smo dobili, s tem tu smo živeli. Zakuhali polento vsak večer, vjutro je naredila, zavrela lito, 2 mleka smo imeli, pa mleko, hvala Bogu, je bilo doma. In smo zakuhali mleko in je naredila malo skroban, malo moke noter in tu smo imeli za une. Z mamo sta na piranski tržnici prodajali zelenjavo in jajca ter tudi ostale dobrine. Prodajali pa sta tudi tako, da sta izdelke ponujali od vrat do vrat po hišah nad Portorožem. Smo hodili po Istre in pa smo šli tudi v Piran. Jaz sem pa zmeraj na tem uzu sedela, sem varvala uzdane, nekakšen vzeme rubo. Moja mama je hodila vse gor nad Portorože in pa je prišla do mene in je rekla, vidi gor v hišo, nesete litro octa, nese gor. Ona se vsela na usi in bila ona me čakala, jaz sem pa naredila pot veje gor na visoko, ker ko vidiš gor na hrib, ko gledaš s Portoroža gor, ne. In je rekla, hodi tako po te ceste, tako gor in sem prišla res v te hiše, se nesla ta ocet, ona je že ga prodala, dobila denar, jaz sem pustila ocet še doma, dol k njej nazaj.
Na piransko tržnico je iz domače vasi pešačila skupaj z Osličkom. Ker nisem imela kje. Osliček je šel v Piran, ki je bila v Luciji, je bila ena štala in o tem se je zvezalo Oslička, se je razkrgalo, se je dalo na tramvaj in se šlo v Piran. In potem z Pirana, ker se končala, se vrnila in tako, če sem šla na tržnico. Spet drugič sta šli z mamo skupaj z vozom prodajati po hišah nad Portorožem. Ne, kako sem pa še pasala pri vaše hiše. Sem potrkala, vprašala, mi rabi kis. In ko mi je rabo in ga nimam tukaj, grem ga iskati, in ga bom prinesla. In dobro. In je mama prišla dol in mi je rekla, vidim na hiša rdeča, hodi gor in boš, da čakajo, da prineseš gor kis. In si nje nesla in so mi vzeli kis in bilo v redu. Ne. Pri 12 je prodajala že sama, tako na piranski tržnici kot tudi v Trstu. Spominja se, da je pot od Svetega Petra, kjer je bila doma, do Kopra trajala 3 do 4 ure peš. V Kopru se je vkrcala na parnik ali vapor, kot mu v narečju reče Marija, do Trsta. Sem šla s plenjero, anka sama v Dume, anka v Trst sem prišla sama, ponja več velika. V Trst sem hodila 10-12 let, sem šla, je bil vapor lete, smo hodili Sveti Peter, Nova Vas, Marje, dol po peš in prišli v Koper. In te sem šla na vapor, še ne sama, so bile moja teta, ena druga soseda, smo še v 4-5 skup, ne. In pa smo prišli v Trst in tu smo prodali, v Trsti so mi ne vzeli. Na pomolu v Trstu so jih že čakale trgovke, tako da se je prodaja začela že tam. Ne, ti prideš na pomol in onda so čakale trgovke. In staviš ven, kar je tojga na tvoj kup, in prije trgovke, kar ko je, kaj imaš, imaš že zvagano, ker jim listek je gor od ne, in vzemejo košaro in te dajo v njen listek. In s tem listkom prideš k njen, čez par ur, kadar ki je, in te vrnijo košaro in te vrnijo denar. Na pot proti Trstu se je vedno podala skupaj v družbi z ostalimi šavrinkami. Najprej so šle peš do Kopra in se tam vkrcale na parnik in to na palubo, saj je bila tako vozovnica cenejša. Vozovnico so namreč mogle plačati tako za osebo, kot tudi za tovor. Šavrinke iz piranskega podeželja so ladje zaradi večje oddaljenosti od Trsta še bolj uporabljale kot tiste iz koprskega. Šavrinke iz Svetega Petra pa so se za večje tovore vkrcale na ladjo že kar v Sečovljah. V zbirki Šavrinka zapiše Terčon. Tako se spominja tudi Marija. Na pot so šli skupaj, da greš po noči, ne. In smo prišli dol, kamor je zdaj Lidl letel v Kopru, je začela delati višta, se je začelo daniti. Je bilo še zima, ne, zimski cajt. Eno pomalo smo prišli les in na vapor in v Trst. In nesli gor, dobile nič, par dinarjev in turnale demo, kaj češ. In tu sem delala isto za smo imeli pa češnje in tu vse smo nosili v Trst. Košare, pa je bilo v Sečovljah, kamor most, ki greš tam na letališče. Tisti kanal je bil lepo šorok, zdaj sem ga videl, da je ozek. Takrat je bila ena ladja in je ukrgala trko, ne, in smo šli z ladjo do Trsta. Vaga je bila onda stavljena in so zvagali, kar ko je bil košara, kar ko je noter, in trko se plačala za listek za košaro. Ne? Vse je bilo treba plačati. Do Šečula se prišla neka peš in se šlo ali pa nas je pripeljala nona, teta, en je njen pripejal, ker nismo drugače mogli pestati. Smo prišli v Trst in spali v Trstu, prespali eno noč. Je bilo vsega je bilo. Kje ste spali v Trstu? V Trstu smo poznali šlahto, tako, ne, smo imeli sorodnike. In smo spali v Trstu in drugi dan smo vzeli nazaj barko in prišli v Sečovlje.
Marijo smo vprašali, kaj ji pomeni beseda šavrinka. Odgovorila nam je takole. Jaz sem imela, je bila nona, te noše, je bila teta in tako da smo že od roda, ne. In pa nona je umrla, je pustila obleke in tudi en cajt nismo se ni oblekli, ki to ni dosti kazalo. In potem je začelo nazaj one, pa smo se pomalim povlekle te robe nase in gremo naprej, smo se odprle in gre. Jaz sem bila v Nemčiji, sem bila tako lepo sprejeta, da ti ne morem povedati, ne. Kamor prideš, vsi te lepo vidijo. In se s tem nas je nazaj prijelo za šavrinke. Kar smo bili majhni, nismo niti, nismo čutili nobeden tega za to obleko. Potem so pa še, je 40 let, ki so začele nazaj te naše Svetega Petra šavrinke, so se naredile nazaj njihovo robo. In jaz sem imela to slučajno spravljeno od naše none, drugo eno smo prodali tle, ki je bila boljša, smo prodali tle v ta, ne, v muzej, ne, in tako. To so te robe, ki so ostale, potem je, bucimo se, je se bukla ena, je bukla druga, pa se naredilo neka nove in tako, ne. Nato smo jo prosili tudi, da nam predstavi njeno obleko, v kateri je prišla oblečena. Prav posebna, kot je imela moja nona, te šive, vse narejeno. Samo ona je imela še eno krilo spodaj, belo, in enka teta. Še eno krilo, bolj nabrano, lepo, da se je več lepo odprta. In je imela en toliko teta, da je bilo videti tako ščipke dol na tem belem krilu, ne. Je bila v Pirani, ena Italijanka je vzdinila gor to obleko tako, kako spereš ti to obleko, da je tako lepa bela, ne. In je rekla s pepelom, ne. In so se vsi začudili, pepel, ne. In v tuni dan sem imela spet eno stranko za in nosil vsak teden pepel v Piran. Ne, in ga je plačala, lepo mi je plačala pepel in je bila zadovoljna, potem sem našla druge stranke, ki so videle ono, pa še ti in tako, ne. Anka to. Kako lepih oblekah v čipkah ste hodile prodajati? Ja. Ja, moraš biti lepa na tržnici. Na tržnici so te gledali, kako si lepo obučena, kako si čista, kako imaš čisto robo, ne. Ne moreš iti, da boš nesla z enim prtom pokrito, da je ves na fleke, ne. Ker še, če bi prišla do tebe ali ti do mene, bi gledala, kaj mi je prineslo te robe, ne. Tu moraš, kar greš v trgovino, moraš imeti čisto robo. Kamor greš na tržnico. In ko ti imaš čisto robo, imaš enka prvo ono, ne. Zakaj so 3 zvezde, 5 zvezd, ne? Eko, ker ti dajo, koliko si obučena. Tudi na tržnici, ne samo gostilne, ki gledajo zdaj, ali pa one, ne. Ti dajo enka takrat one. Prišli in so videli, da si lepo obučena in si imela vrsto za prodajati, si prodala. Ona, ki je imela, ne, se mogli prav gledati, za biti obučena lepo. Kot smo slišali že na začetku oddaje, poimenovanje šavrinke v bistvu pripada tako imenovanim jajčaricam, ki so prodajale jajca. Prihajale so iz vasi osrednje Istre med Pregarsko planoto in Kraškim robom, torej iz severovzhodne Istre. Tam je bila zemlja bolj revna in ni dajala toliko pridelka, zato so se prebivalke tamkajšnjih vasi morale znajti drugače, v svojih delih ugotavlja Špela Ledenek Lozej. Tako se spominja tudi Marija. Samo so bile one od teh gor, od Šmarij gor, teh hribov. Šmarje Padna, to nismo hodili, smo hodili prodajati jestro, nakopavati jajca ne. Kdo pa je hodil iz Šmarij, ste rekla? Ne Šmarje, Padna, Sveti Peter in tu smo hodili dol. Piran in Istro, Buje, dol, do Borteneglo, ne vem, kako se reče dol še, se me pride na ment.
ne. To smo shodile mi. Te pa so shodile proti reke in vse une vasice gor, hrvaške so hodile. Ma so hodile te, od Trušklje, no, te gor, ki so te žene. Kubet, ja. Ne so hodile pa na Hrvaško, ma to stran. Ne pa Bulje, Brteneglo, one Poreč, do Poreča smo šle mi, ne. Več naprej ne. Marija je bila najstarejša hči v družini in tudi edina, ki je šla delat, namesto da bi hodila v šolo, tako kot njeni bratje in sestre. Od 12 let sem res bila samostojna. Sama hodila. Ja. Sem šla s kompanijo, ma samostojna me je dala mama košaro, kar mi je dala in sem šla s tetami in jaz sem prodala, ki sem prodala, ne. In kaj pa vaše sestre ali brati so bili mlajši ali? Ja, sem imela vse mlajšo. Ja. In vi ste edina bila šavrinka ali potem so tudi? Jaz sem bila v hiši edina, ki sem šla z mamo in potem, ki sem začela hoditi sama, ne. In dajemo, kar je rabilo, sem prinesla, ne, in sem dala in za vseh, ne. In bratje so hodili v šolo, sestra hodila v šolo, ne, in potem smo imeli eno sestro, sem imela vred 16 let, takrat sem delala v fabrike. In mama je povedala, da je noseča. Hoditi v fabriko 3 ure vjutro, 3 ure popoldan domov. In delati 8 ur fabrike. Eno nas je bilo že takšen kup doma. In prišla še ta pupa. Potem, ko je prišel oče z vojske nazaj, je bila mama noseča. In jaz sem vprašala direktorja, ne, da ko bi vzel mojo mamo delati. Je rekel, da ja. In mi je dal eno karto in je rekel, naj pride to mama, jutri lahko pride to mama delati. In sem jo pripeljala dol in ker sem prišla, dajmo šerja tako resna, na, jutri hodi delati, se je hitela na mizo to karto, ne. Kan, fabriko sem, ker sem vprašala šefa in mi je dal eno hodi delati. Ker sem, ko bom sama jaz delala za vse to kombrikulo, ne. Nisem vprašala za par postelj, ni bilo denarja, sem vprašala za en oblek, to ni bilo denarja. Ker se je rodila moja sestra, je imela 6 mesecev, ki nisem še tekenila jo tako. Njeno robo. Ni njo. Verjam? Ki ste samo delali? Ljubosumna ste. Ter kot sem bila ljubosumna, ki ben človek ne verje. Jaz jo ne bi bila teknila tako manjka, ko bi za bene šolde. Ja, dobro, ja. Ja, potem, ker sem začela, ne, in se oblekla, da jo vzemem, ne, naročaj, pomalo sem jo sprejela, ne, ima 6 mesecev, jaz nisem prejela ne plenice, ne faše, ne nobene stvari. Nisem jo tiknila. In potem sem jo sprejela in ko sem jo sprejela, ko sem kupila zame eno obleko, sem kupila ga zanjo, ko sem kupila čevlje zanjo, oni drugi so vsi naredili šolo, jaz ne. Jaz sem se navadila, kar sem se navadila z njo, kar sem se navadila s temi drugimi, pa sem imela še one 2 od hčere, ki mi jih je prinesla mičkene, so spet hodili v vrtec in šolo in tako pomalo sem, ne, se randjan zame, ne. Ma ne, da bi rekla, da mi daš eno dna prečitaj, tu ne bom prečitala, ki ne, mi se tje 2 dan, ne. Pomalo, pogledam časopis, pogledam ognjišče, pogledam več stvari, tako te revije, ne. Ma ne, da sem pridna, da bi rekla, ne, tako je. Ma zakaj nisi hodila v školo? A? Zakaj nisi hodila v školo? Ker škola je bila, ne? Je bila škola. Ma ni bila zate. Kaj je ratalo? Če sem mogla mami pomagati, ne. Ja, in kako ste to, ni bila obvezna šola? Obvezna, seveda so hodili zmeraj iskat fantiče, da jih je poslal 2, da me gre iskat. Sem bila na uzu sedela, ker je prišel, nas so pa še iskat otroci, ki jih je poslal učitelj, ne, na dom, in jaz sem se sela na uzu v Piran z mamo. In res je rekla, mama, res da je šla v Piran. In po njej je moja mama je poznala enega zdravnika, ki smo vedno nosili, ne, in tako. In mi je dala mene eno boršo, mi je dala
ne vem, kaj je bilo, boce, olje, ko je bilo žganje, kaj je bilo, je rekla, nese tu te in te in povedi, da kad vse, ne. In sem prišla in sem rekla, tu je dala mama, ne. In on mi je dal eno karto in rekel, tu nese učitelju v školo. In vsa vesela, ki mi je dal en, da ki nisem sposobna za šolo. Zdaj bi ji dala eno klofuto, ne, ta bo sem bila zadovoljna, ne, ker nikoli da gre v šolo. Na vprašanje, kaj ji je najbolj ostalo v spominu iz svoje mladosti, odgovarja naslednje. Ma vsega je bilo. Potem sem hodila v Bulje, na tržnico, ker sem hodila že v fabriko. Ni bilo dela v fabrike, jaz sem se napravila košaro jabolk, ker smo imeli en nasad jabolk, in sem se ga napravila, sem kako grem v fabriko. Ko ne grem v Bulje, ne sem prodati to. 28 kil na glave, dragonje na glavo in v Bulje, brez ustaviti. Ker sem prišla v Bulje, sem imela ušesa vedel na rameh. Tako sem imela, ker nisem mogla, sem trda. In potem so mi sosede ordinale, ti prinesli mi kilori, sem kupila 10 kilo sardel. Za nazaj sem imela nazaj 10 kilo zanesla v košari, demo. In sem zvagala sardele, 11 sardel 1 kilo. So bile lepe, velike, kot škombre skoraj. Ja, kot so zdaj škombre. Ne? In 10 sem jih dala, kamor sem jih prodala, 10 za 1 kilo. Ne? In mi je ostala 1 po kile, da sem imela za večerjo, da smo imeli vsak eno. Vidiš, tako je bilo. Kot pove Marija, se na poti raje ni ustavljala. Ko je imela košaro na glavi, je ni več odložila, saj je potem sama ne bi mogla več dvigniti na glavo. In zato raje ni počivala. Čujte, je bilo treba težko ali ne zaživeti, je bilo treba nekaj narediti. Pa ste vsak dan hodila na tržnico? Nisem hodila vsak dan, en dan sem nabirala, en dan sem šla v fabriko, koliko je bilo, ko je bilo v fabriki delo, je bilo treba vsak dan v fabriko. In ko ni bilo dela, je bilo pa tu, ne. Zanimalo me je, če ji je bilo kdaj težko in ali je ni zelo bolelo, ko je tako polno in težko košaro nosila na glavi. Pa je samo zavzdihnila in rekla. Boli, še danes bolijo, ne, kar je bilo, ne, ker so kosti so ostale, ne, samo so boleče, ne, ker je fadiga, je težka bila. Samo, kaj ćemo, smo vsi delali tako, nisem sama jaz. Jih je bilo druge, ki so bili še več lahko v njih, ne, ki so bile v to gor, so bile še več delež kot mi, ne, tako do avtobusa. Ne, one pa so hodile gor, vse dol po Istre za jajca in so se nabrale, so imele oslička, so šle vse dol po Istre, prišla demo, drugi dan šle v Trst in nazaj prodajati, kipavale in prodajale. In če ne paziš, razbiješ eno, imaš velje, ne, če ga razbiješ, ga moraš hiteti tja, tega ne bojem plača. In tu vse moraš paziti in delati lepo manjero in vse tako. Ne, je fadižna bila, ne. Bile fadižne vsi, ne samo jaz. Skromna, ampak načelna in ponosna Šavrinka se spominja, da je kot perica samo 2-krat delala v Trstu. To pa zato, ker je niso spoštovali. Perice nisem delala nikdar. Perica sem začela s Trstom. Prvo sem šla samo 2-krat. Eno sem videla, da me ne tratajo, kako bi rekla, ki bi treba, Spoštujejo. da me poštevajo. Sem delala jaz, ne da sem spala. Sem delala, sem prala in imela celo škafo kopalnico polno robe zapret, ne. In mi je dala, mi je rekla, da mi je dala v eno sobo, da grem jaz, da ne, je rekla, te dan lete, ki lahko te sram biti kompanije, ne. Samo niso jele, ki sem jela jaz. Je bilo 3 sorte pašte noter, v juhe. Ne, no vse, kar je ostalo njom po pijatek danes, jutra, ki sem prišla jaz, sem pojela. In kaj,
takšne stvari sem imela doma. Pa nisem jela od nobenega koga ostalo doma. Smo hiteli živali, smo pojeli, ali meni sem vzela lonca čisto. Ne? Eno sem rekla, da sem 2-krat sem bila, eno sem bila tako videla, da me ne dajo, koliko bi treba, ker ti, ko imaš človeka, da imaš lepo hmize in da je s tabo. Ne? Ko ćeš da ti pride jutra nazaj prijatelj, ma ko ne ti ni prijatelj, uno. Ti se dale, oni so tretali mene, kot da bi ne znam, ne, in jaz nisem šla več. Z nami v studiu je bila tudi Marijina hči, Rozana Prešern, ki težko in požrtvovalno življenje svoje mame zelo spoštuje in je na svoje korenine izredno ponosna. Te zgodbe Šavrink in žen, ki so delale in svojo mladost dale za družino, za sebe, v bistvu od jutra do večera, je bilo zelo, zelo trdno in težko. In jaz to težko življenje moje mame čutim in se to pri njej pozna. Ma ne kot slabo, da jo je zaznamovalo ta njena dobrota in nesebičnost in razdajanje, ki jo daje vsem, ki smo ji blizu in ki si to dovolimo sprejemati njene dobre nasvete in to srčnost. In ta kultura, v bistvu ta dediščina Šavrink jaz čutim to pripadnost in naše društvo, turistično in kulturno društvo Špržin deluje že 15 let in tudi ona je bila pobudnica tega društva, ker izhaja iz Šavrink, namreč Tonini hiši je ona tudi živela in v oni postelji od tete Tone tudi spala. In tam v tisti sliki smo, tudi jaz sem kot otrok, majhna punčka tam v tem muzeju. Tako da je meni, sem ponosna, ko lahko tako obleko oblečem, kaj povem po domače. In da se ta dediščina ohrani, da se pove in da se go šraja po domače, pove tudi kakšen recept in to z veseljem povem, zapišem in predajam naprej. In mi tudi zelo lepo sodelujemo z osnovno šolo v Kortah, tam je Ana Dobrinčič, ki tudi skrbi, da prenaša to dediščino na otroke in pripravljamo razne dogodke in ja, jaz sem res ponosna, da sem del teh koreninic. Rozana pravi, da te življenje zaznamuje. In tako je tudi njo zaznamovalo življenje njene mame, ki, kot pravi, skrbi za vse ljudi tega sveta, razen zase. Življenje te zaznamuje, ne? In ta Šavrinka tle, ki je zdaj tukaj, bo taka in Umrla, ma ne bo tako nas je tudi navadila, da smo taki. Jaz mislim, da je nekaj, kar zraseš gor na vzgledu staršev. Ne. In mati je delala, ona je delala, jaz delam in ni nam nič težko, ne. To, kar pač delaš, ne pričakuješ, da boš dobil neko plačilo, ampak imaš eno srčno zadovoljstvo. In kot je rekla, da ni prav, da te ogoljufajo ali prinesejo okoli, takrat izgubiš zaupanje ljudi, prijateljstvo in ni več, ne. Ker če si ti pošten, pričakuješ tudi od drugih to. In to je tisto. Je prav tako, ne? Tako, ja. In tako smo spoznali čisto pravo Šavrinko. Srčno, darežljivo in pokončno. Tisto, ki je vedno skrbela za druge in se borila za preživetje. Tisto, ki je kljub težkemu življenju ohranila iskrico v očeh vse do danes.